vprašanje, ali se ne uporabljate Twitterja? Ne, bom na to vprašanje odgovoril. Tako kot vsi sem tudi sam zelo rad uporabljal računalnik, tako zato, da sem si zapisoval stvari, ki so se mi zdele pomembne, da sem preko instrumentov socialnih omrežij komuniciral z ljudmi. Problem je bil ta, da je nekdo čutil potrebo, da mi tak računalnik vzame, kar mi ni bilo prav, tudi za voljo njegovega znanja, da je vam prodrl in mi potem po faksu poslal moja sporočila. To me je do neke mere streznilo, položaj, ki ga zdaj opravljam, lahko opravljam tudi brez uporabe teh orodij, čeprav me seveda mika, to že moram reči, da bi jih. Ker jih imam rad, vendar pa se mi zdi, zadoščajo za, kako bi rekel, za presojo javnosti glede mojega dela, tudi komentarji, ki jih dajem, kar ni nihče prej počel, predsednikov vlad, neposredno v tiskovnih konferencah, da sem vam na voljo bolj kot je bil katerikoli predsednik vlade doslej. Zadnjič, ko je bil tukaj Alistair Campbell v tej dvorani, je rekel, da se vam na razpolago preveč, da bi moral omejiti svoje nastope, jaz sem rekel, takve značaja, sem imel takve značaje, ki bi ostal. Twitter in Facebook pa bi jim priganjali od tega, da bi seveda to svojo odkritost in odprtost morda razširil preko razumne meje, celo glede na svojo presojo. Tako da ne ostane, dokler opravljam ta položaj predsednika vlade pri tem, potem pa bom seveda z največje veselje skočil na Facebook in Twitter in svojim prijateljem sporočil vse, kar si mislim o vas. Eno srbensko vprašanje, sad do prosim, sad kratk komentar, če poveš to komentarje.